V imenu Delovske bankarske univerze, založbe Sofija in Slovenskega sociološkega društva vas lepo pozdravljam na pogovoru ob zidu knjige Mišela Pizona Čisti kapitalizem. Moje ime je Roko Gej, sem odgovornik založbe Sofija in član programskega odbora DPU. V pogovoru pa se jim bodo pridružili v tem vrstnem redu od moje leve proti desni Anej Korsika, doktorski študent na Filozofski fakulteti in novinar ter član programskega odbora DPU. Dr. Primož Kraševec, publicist in prevajalec ter član programskega odbora DPU in dr. Maja Breznik, urednica in raziskovalka na Mironem in še tudi za uvodno predstavitev nas. Zdaj pa v knjigi, o kateri bomo govorili. Knjiga, o kateri bomo danes govorili, Čisti kapitalizem Mišela Pizona, je vsaj v dveh pomembnih vidikih reprezentativno delo za sodobni francoski marksizem. Prvi vidik je pristop. Čisti kapitalizem je za razliko od humanističnega, eksistencialističnega in strukturalnega marksizma, skratka filozofskega marksizma, kakršen je prevladoval na in vladal v francoskem intelektualnem prostoru od konca druge svetovne vojne pa tja do sredine 70-ih let, ekonomsko in empirično delo, enako kot večina drugih pomembnih del sodobnega francoskega marksizma. Humanistični, eksistencialistični in strukturalni marksizem, recimo Lucena Goldmana, Žana Paula Sartra in Louisa Althusserja, je v 70-ih letih svoj primat sicer izgubil, prvo ga je mogel prepustiti poststrukturalizmu, kasneje pa še vulgarni filozofiji, kakršno predstavljajo recimo pripadniki tako imenovane nove filozofije, na čelu z Andrejem Glucksmanom in Bernardom Henrijem Levijem. To je prvi vidik. Drugi vidik, po katerem je čisti kapitalizem neko reprezentativno delo za sodobnega francoskega marksizma, pa je njegova umeščenost v mednarodne razprave. Za razliko od prestanka francoskega intelektualnega prostora, ki je že skoraj pregovorno hermetičen, sta tako knjiga kot njen avtor vse skozi v dialogu s tujimi deli in avtori. Če se pogledamo recimo reference, na katere se čisti kapitalizem sklicuje, tako vidimo, da jih je velik del tujih, ne francoskih, pa tudi Pizona samega v Sloveniji poznamo, predvsem po njegovi razpravi z Grkom Kostasom Lepavicasom, sicer profesorjem na londonski School of Oriental and African Studies. Razprava teče v pravilni politični, oziroma socialistični strategiji na ravni Evropske unije. V prevodu je bila objavljena na začetku prejšnjega leta, oziroma na začetku tega leta na spletnem portalu Nismo univerza, v naslednjih mesecih, najverjetneje januarja, pa dobimo tudi v tiskani izdaji v reviji Borec, opremljeno skupaj z domačimi in tujimi komentarji. Zdaj, če nekratko predstavim vsebino knjige. Nasprotnik Pizonov, oziroma nasprotnik čistega kapitalizma, oziroma rečeno z Althusserjem, spoznavni predmet čistega kapitalizma je predstavljen že v naslovu, torej čisti kapitalizem. Kapitalizem brez takšnega ali pa drugačnega predikata, ne neoliberalni, kognitivni ali financializirani kapitalizem. Tudi ne kapitalizem v nekem obdobju svojega zgodovinskega razvoja, ampak kapitalizem oziroma kapital kot abstraktno in totalno, oziroma če ne totalno, pa saj totalizarajoče družbeno razmerje, katerega te identični zakoni delujejo vselej, ne glede na trenutno stopnjo planiranja, regulacije, obseg finančnega in storitvenega sektorja ali pa moralnosti menedžerjev in politikov. Vendar to ne pomeni, da je čisti kapitalizem tudi delo čiste teorije. Tako kar kapital Karla Marksa, ki je originalni avtor te analitične geste, te obravnave čistega kapitalizma, tudi čisti kapitalizem Mišela Pizona tendenčne zakone kapitalizma, v katerih je izpostavil predvsem tendenci po popolnem poblagovljanju delovne sile in poblikovanju svetovnega trga, se skozi ponazarja na empiričnem primeru trenutnega obdobja zgodovine kapitalizma in odgovarja trenutnim nasprotnikom delovskega razreda. Čisti kapitalizem bralca torej opremi tako s teorijo, ki mu pomaga razumeti trenutne politične in ekonomske procese v svetovnem kapitalizmu, kot tudi z jasnimi argumenti proti tako imenovanim protikriznim ukrepom, ki jih vlade, tudi naša, pod prisilo nadnacionalnih in mednarodnih institucij ter finančnih trgov, pa tudi iz lastne ideološke zaslepljenosti ali politične preračunljivosti, danes sprejemajo po celi Evropi. Proračunski rezi, predvsem socialne izdatke, izdvigi pokojninske dobe in pokojitvene starosti, fleksibilizacija trgov delovne sile, čisti kapitalizem pokrijo vse to. Kot tak je torej nepogrešljivi analitični, ampak tudi nepogrešljiv politični pripomoček za spopad s kapitalizmom, neoliberalnim in čistim. Ampak tisto, o čem želim, da se danes pogovarjamo tukaj,
Tisto, kar želim, da je tema današnjega pogovora, niso neke podrobnosti iz Onove analize, ampak njegova izhodišnja, pravkar predstavljena analitična gesta in njene politične implikacije. Vrnava in zavrnitev kapitalizma kot takega. Čisti protikapitalizem, kot Izon imenuje to politično stališče, levici namreč ponuje prav tisto, kar tako obupno potrebuje. Analitična sredstva in politični cilj, okrog katerega bi se lahko združila in končno oblikovala koherentno in konsistentno politično strategijo. Strategijo, ki je bila po svojem cilju sicer revolucionarna, po svojih sredstvih pa lahko tudi reformistična. Pa to je že lahko nekaj, kar lahko odgovor, oziroma kar moramo odgovor skupaj poiskati. Zdaj, kar pa puščam besedo svojemu kolegu, a ne je bo vse kaj. Ja, hvala. Mislim, ne moram dovolj priporočiti te knjige, katere številne odlike, zdaj težko naštejem, ampak veliko jih je že rok omenil. Ampak zdi se mi mogoče štiri zadeve. Prvič, gre za delo ekonomista, ki je izvežban ekonomistični metodologiji. Skratka, je veliko tudi empiričnih podatkov in v tem smislu tudi, kot v nadaljevanju knjige sam poudarja, v bistvu postavlja neko izhodišče tudi za debate z bolj liberalnimi ekonomisti, ki pač pretendirajo na ekonomijo kot neko skoraj da naravoslovno vedo. V predzadnjem poglavju je v bistvu izredno dober pregled glavnih konceptualnih prijemov Karla Marksa, kakor se jih poslužil v svojem Kapitalu, kritike politične ekonomije, tako da tam se mi zdi, da mu izredno delo uspe na slabih 20 straneh res predstaviti zelo verodostojno, če ne gremo zdaj dlakocepiti teoretsko glavne poante, ki jih Marks uspe pokazati v Kapitalu, tako da definitivno vrhunsko poglavje. Tretja odlika se mi zdi, da ne beži pred tem, kjer se ponavad levičarske analize končajo ali pa mogoče dodam samo še odstavek ali dva, se pravi o razmišljanju v nekem bolj pozitivnem političnem programu. In tle se mi zdi, da izredno, skratka, po cele strani so teh čist konkretnih ukrepov, predvsem z vidika analize francoske situacije, in tle se Isson sklicuje predvsem na Marksa, ko na koncu Kapitala govori, da temeljni pogoj je skrajšanje delovnega dne. Tako da mogoče bomo temu še nadaljevanje govori. Zdaj, ob vseh teh treh odlikah pa se mi zdaj mogoče še najpomembnejša, kar je pa res že jo res dela za res odlično knjigo, je pa to, da je stvar izredno berljiva, je zelo poljudna in mu uspe oba konca te verige držati, se pravi, in neko teoretsko, analitsko koherentnost in neko prihodnost knjige kot take. Zdi se mi, da to, ta že naslovna gesta, na katero pretendira Isson in potem tudi, ko že na prvi strani reče kapitalizem brez pridevnika, to se mi zdi izredno pomembno, zato ker prav v današnji zgodovinski situaciji, v kateri se nahajamo, je zelo mikavno na določenih delih levice to vračanje, to fantaziranje v tej zlati dobi kapitalizma, ki je nekaj trajala od konca druge svetovne do konca 60-ih let. In potem priporočanje keynesovskih ukrepov, povečevanje potrošnje in podobnih stvari. Tudi to Isson v knjigi zelo prepričljivo kritizira in pač pokaže, da zauzemanje za nek vzdržen, prijazen, tak krotek kapitalizem je pač naivno in politično zgrešeno. Tako da, tle se mi zdi, da v vsakem primeru postavi neke temelje, na katerih je mogoče neka politična artikulacija, ki se je v zadnjih desetletjih, tle sem osebno zelo kritičen do dediščine Maja 68, to se mi zdi, da je definitivno ena najnižjih točk levice. Se mi zdi, da pač pokaže, kako je potrebno stvari, ki se mogoče zdijo zastarele, v bistvu ponovno premisliti. Kako nek konceptualni aparat, ki danes mogoče zveni zaprašen, kako smo v resnici mi zaprašeni, ker smo se pač od njega ločili. Mogoče na začetek. Primož? Jaz bom tudi vzel za izhodišče to osnovno Issonovo tezo, spravo, da moramo ali pa ne bi govorili o čistem kapitalizmu,
Jaz vidim tukaj, dvojno prednost. Ena je recimo med tistimi, kot recimo polemika proti tistim teorijam, ki vidijo današnji kapitalizem, kot vračanje k nečemu. Ali v smislu recimo, da se neoliberalizem interpretira kot povratek v 19. stoletje, ali recimo teorija, ki podarja vlogo rente v sodobnem kapitalizmu, ki naj bi bil financializiran kapitalizem, potem to poskušajo rente vrtegati kot nek povratek feudalizmu, k večji prisotnosti rente. Mislim, skozi recimo večjo prisotnost ali recimo večjo moč in razširjenost finančnih trgov in financ samih, in se potem to interpretira kot neko refeudalizacijo kapitalizma. In mislim, da je tukaj zelo pomembno in tudi pravilno, da je Isson ustrajal na tem, da kapitalizem postaja vedno bolj kapitalističen. Se pravi, s tem, ko se znebi recimo nekih mogoče še predmodernih ali pa vsaj predkapitalističnih prvin, kot so vezanost na zlati standard, recimo rigidna plačna razmerja, ali pa recimo, da čeprav je mogoče kvantitativno sistem stabilnih zaposlitev za nedoločen čas še dominanten, ampak recimo obstaja zelo izražena tendenca, da se to destabilizira, recimo z razbijanjem nekih cehovskih organizacij, nekih stanovskih organizacij posameznih poklicev in tako naprej, postaja skozi vse te procese postaja vedno bolj čist, postaja vedno bolj kapitalističen, se pravi vedno bolj bližji nekemu osnovnemu odnosu. Se pravi, če ga je vseh, recimo, kakorkoli pogledamo zgodovinsko obdobje od začetka kapitalizma, recimo manufakturni kapitalizem 18. stoletja in potem industrijsko revolucijo, potem razvoj delniške družbe v začetku 20. stoletja, potem razvoj množične produkcije in potrošniške družbe v sredini 20. stoletja in potem razmah finančnih trgov in finančnega sektora konec 20. stoletja. V vsakem od teh obdobij lahko recimo to, mogoče zadnjih 20 let, vidimo še neke preostanke, ali recimo lahko vidimo mešane sisteme, se pravi socializirani kapitalizem, elemente socializma, ali lahko vidimo neke recimo arhaične preostanke. In kar je značilno se recimo mogoče te zadnje faze kapitalizma je to, da dejansko prihaja na svoje. Zato mislim, da za razliko od recimo teh delnih teorij, ki jih je že Rok omenil, se pravi o kognitivnem ali pa finančnem ali pa neoliberalnem kapitalizmu, je veliko večjo razlagalno močno, veliko bolj iluminativno je, če pač govorimo o tem, da kapitalizem postaje čist, da postaja on sam. In kar je druga prednost recimo govorjenja o čistem kapitalizmu je to, da recimo vse te delne teorije, recimo nekatere, ki se predvsem recimo neo- ali pa post-kenezijanske, pa tudi marksistične, recimo kritične, heterodoksne ekonomske teorije, ki se ukvarja s sodobnim kapitalizmom, ponovadi poudarjajo finance, obresti, kredit, dolgove in tako naprej, se pravi poskušajo zmin povečati. V bistvu s tem, ki teoretsko pozornost tako močno fokusirajo na en sam sektor, potem poskušajo to svojo enostranskost upravičati, kada se to dogaja tudi v realnosti. Se pravi, da finance postaje vedno večje, produkcijski sektor ali pa poljedelstvo nista več pomembna. In podobno delajo tudi recimo te druge enostranske teorije, recimo teorije kognitivnega, nematerialnega, breztežnostnega, kakorkoli že kapitalizma, se izključno osredotočajo na vidik novih tehnologij ali pa recimo na nekatere spremembe, delne spremembe, te treba poudariti znotraj delovnega procesa, znotraj organizacije dela in potem minimalizirajo in potem poskušajo sam svoj, kako bi rekel, omejen teoretski fokus upravičevati s tem, da dejansko so samo tehnologije, tisto, kar je tehnologije, produktivnost, povečane možnosti komunikacije, tisto, kar je danes pomembno. In kar uspe Issonu, je, da poveže recimo vse te plasti ali pa razsežnosti, ki jih recimo bolj parcialne in omejene teorije držijo narazen in jih poveže v neko
enotno teorijo zgodovinskega razvoja kapitalizma do svoje čedalje bolj čiste oblike. Se pravi, tako padanje plačnega deleža, ki je, se pravi, recimo, če jih naštejemo, financializacijo, padanje plačnega deleža v, recimo, v celotnem bruto proizvodu kapitalističnih dežel, potem problem produktivnosti in problem redistribucije. In problem produktivnosti oziroma tehnologije in problem redistribucije mu uspejo v neko enotno, zelo dobro zgodovinsko, s zgodovinskimi primeri in empiričnimi podatki podkrepljeno teorijo. Spravo, imamo padanje plačnega deleža, kar je očiten trend v razvitem svetu, tako v Evropi kot v Severni Ameriki, ki je posledica rasti produktivnosti, ki je sama posledica nuje po discipliniranju delavskega razreda. In ker sama po sebi produktivnost pomeni, kolikor se zgodi v proizvodnji tako imenovanih mesnih dobrin, se pravi stvari za vsakdanjo potrošnjo, pomeni pocenitev teh artiklov, vsak dvig produktivnosti neposredno koristi delavcem. Se pravi, mora biti sočasno tudi pritisk na same njihove plače, drugače bi vse v tem sektorju, vsak dvig produktivnosti neposredno koristil. Se pravi, imamo padanje plačnega deleža in po drugi strani imamo umik možnosti za produktivne investicije in tukaj je mogoče narobe, mislim, v nasprotju, to je ena od močnejših točk knjige, v nasprotju recimo z moralizirajočimi komentarji, ki jih lahko beremo v časopisu, da so finance kot neka anomalija, ki se razvija na zdravem produktivnem delu, je ravno obratno, samo pomankanje možnosti produktivnih investicij je pogoj in obenem vzrok razvoja financ, recimo v zadnjih 20-ih, 30-ih letih. In se pravi, z padanjem plačnega deleža in recimo kratnim pomankanjem priložnosti za produktivne investicije in krati vse večjim, recimo, investiranjem v finančni sektor, imamo seveda probleme s dolgovi in redistribucijo. Se pravi, je na delu neka dinamika, recimo zelo schematično, in sem to veliko bolj sistematično in podrobno razloži, ampak je na delu neka dinamika, ki pripelje do tega, da recimo lahko danes, tako recimo v razvitih kapitalističnih deželah, kot v tistih, ki se pospešeno ne razvijajo, recimo evropsko obrobje, vidimo mogoče prvič po drugi svetovni vojni, vidimo, s čem imamo dejansko opravka in potem velika Isonova zasluga je tudi, da na tej podlagi recimo poskuša predlagati neko minimalno politično strategijo, ki je obenem aktualna, se pravi je nekako prilagojena razmeram znotraj dolžniške krize v Evropski uniji. Pozdravljeni. Če ste bili pozorni na začetku, ste mogoče lahko opazili, da sem v tem trenutku zvedela, da moram prejiti na to stran in sem prišla v bistvu poslušati okroglo mizo. Moram se pa prevečiti z rastove strani, kajti bil je pred kratkim operiran in mislili smo, da bo okrevanje potekalo hitrejše kot v resnici in danes ni bil še sposoben priti in nastopiti na tej okrogli mizi. Da ste lahko opazili, sem popolnoma nepripravljena na to predstavitev in moje branje iz Sona izhaja v bistvu še iz časa, izpred 3 let, ko sem brala to knjigo in je Sofiji tudi predlagala v prevajanje, zato pač moje govorjenje ne bo zelo natančno po spominjih iz branja pred 3 leti, ko je naredila knjiga tako tis name, da sem jo usilila in prisilila založbo, da jo je prevedla in objavila. Kot so govorili kolegi, Ison govori pač o tendenci padanja profitne stopnje v Evropi, v tako imenovanem razvitem svetu, na katerega sta Amerika in Evropa razvila različne odgovore. V Združenih državah Amerike jim je uspelo delovsko gibanje dosti lahko in zhitra zlomiti. Zato so lahko zniževali stroške plače, o čem je govoril že Primož.
Na drugi strani so pa pomagali pospeševati povpraševanje z zadolževanjem, ki je izraslo v to današnjo dolžniško krizo. V Evropi nasprotno je bil delavski razred v tistem času dovolj dobro organizirani, zato lastniki kapitala niso mogli pritiskati na delavski razred s tako radikalnimi zniženji njihovih mest in zniževanjem njihovih delavskih pravic. In zato, da bi države zdrževale družbeno kohezivnost, kot se rado reče v žargonu, so se zadolževale. In s tem se je spremenila tudi narava tega kapitalizma, ki ga ISO opisuje kot čisti kapitalizem, nova vloga držav. In dve razprave, ki so se mi zdele v branju zelo pomembne, govorita o tej novi vlogi države. Namreč eno od poglavij govori o javnem zadolževanju, to knjiga je šla 2008, še preden se je vsa ta razprava in problematika zadolževanja evropskih držav zgodila in nam opisuje takrat zadolževanje kot nevarnostne žene kipe. Namreč država je vedno manj skrbi za blaginjo njenih svojih prebivalcev in je vedno bolj v spregi s kapitalistom, s kapitalisti in skrbi za njihove lastne interese. To počne z odpuščanjem davkov pri lastnikih kapitala ali večjega premoženja. Primanjkljaj teh davčnih prihodkov nadomešča z večjim zadolževanjem in kje se zadolžuje ravno pri tistih, ki jim je opustila plačevanje davka. Na drugi strani se mi zdi pa tudi ena pomembna razprava za tukajšnji prostor, tudi vprašanje univerzalnega temeljnega dohodka, ki mislim, da je tudi zelo pomembna. In opozorilo ISONA, kajti univerzalni temeljni dohodek se v današnjih razpravah ponuja kot edina alternativa izhod iz socialne krize evropskih kapitalističnih sistemov. ISO tukaj opozarja, da univerzalni temeljni dohodek ne odpravlja tiste temeljne odvisnosti delavca od kapitalista in v tem smislu nikoli ne bo mogli doseči cilja, ki je cilj predlagateljev tega sistema in to je zagotoviti ljudem neko določeno socialno varnost. In s to svojo kratko in zamegljeno predstavitev zaključila, povedala bi samo še, da sem bila danes z Michelom Issonom v kontaktu in da prihaja marca na konferenco Novi nevarni razred, ki jo organiziramo skupaj z mehiškimi partnerji v Sloveniji, tako da bo še priložnosti neposredne razprave z Michelom Issonom in tudi priložnost poslušati njega samega na javnem predavanju in na razpravah na konferenciji. Hvala vam. Kakšno vprašanje, komentar? Ja, imam vprašanje. Nič nismo slišali o dveh konceptih. En je koncept razrednega boja, drugi je pa koncept ključnega razvoja kapitalizma. Pa se mi zdi, da to, kar se tu pri Issonu kaže kot skoraj da samodejna tendenca k čistemu kapitalizmu, bi se dalo s pomočjo kakšnih drugih teorij kapitalizma razložiti kot učinek enega ali pa drugega dejavnika, se pravi razrednega boja, ki je zadeva, ki pač palca, ki ima dva konca, na drugi strani pa cikličnega razvoja kapitalizma, ki ima pa spet neko razlagalno schemo v ozadju. In me zanima, to je vprašanje vam, ki ste knjigo brali, kakšno je Issonovo teoretsko stališče do teh dveh stvari? Ja, predvsem v tem zadnjem poglavju, no, ko govori o Marksu, se mi zdi, da se v bistvu precej strogo zapiše pač sami Marksovi teoriji krize, kakor je pač obstajala, ne. Se pravi, govori o nekih manjših krizah, celo krizice jih poimenuje, ki jih je kapitalizem pač znotraj posamične konjunkture, širše gospodarske konjunkture sposoben reševati. Se pravi,
temu bi lahko rekli kapitalistične krize, in pa v tistih večjih zadevah, krizah kapitalizma kot takega, kot sistema, se pravi nečem takim, kot se danes nahajamo. Ob tem se potem še Isson sklicuje na Mandelovo teorijo dolgih valov, ki nekako ne paše čisto v kontekst teh ciklov, ker Mandel tle v bistvu ne govori čisto o poslovnih ciklih, ampak pač o, mislim, o nekih obdobjih, no, rasti in paca, no, no, drugače ima to. Tako da to mislim, da je, kar se tega tiče, no. Mogoče, če lahko, no, sem še par sadev sem mislil povedati, zdi se mi glih to pogledano, ker se mene najbolj navdušuje, se mi zdi tudi, da čist na začetku, mislim, še mi je Isson, ker ima res tako ekonomsko izpeljavo, v tem smislu, da pač ekonomično, no, mislim, z zelo malo besedami mu zelo veliko uspe povedati, ne da bi v bistvu šlo to na škodo neke vsebine, neke izpeljave. Tako da se mi zdi, da zelo točno v bistvu zadane vse tiste kritike Marksa oziroma pristopa kritike politične ekonomije, ko reče, da v bistvu jih lahko zvedemo na dva temeljna očitka, ki jih pač Marksu ponovadi dajo. Prvi je ta, da ekonomija kot znanost je pač seveda napredovala, da Marks je mogoče nekaj v svojem času povedal, ampak da danes so pa stvari radikalno drugačne, ker pač med vrsticami tudi apelira na nek zdravi razum. Tlej Isson pravi, da v bistvu, da kar se tiče pač nekih razmeri sil znotraj polja ekonomije kot neke vede, da so v bistvu razmerja ostala, da on v bistvu tle klasificira tri skupine. Po eni strani govori o klasični politični ekonomiji, katere predstavnike recimo Smith, pa potem o kritiki politične ekonomije, Marx seveda, in pa o vulgarni ekonomiji, katerih predstavnikov danes seveda ne manjka, ampak klasični so pa Malthus pa sej Isson, ne. Ampak Isson pač seveda to zavrne, kakor tudi v drugih poglavjih knjige eksplicitno govori o temu, da pač razkrinka to liberalno pretenzijo po temu, da ne bi bila ekonomija naravoslovna veda, ki se pač opira na matematične modele. Zanimivo je, da tle pokaže, da predvsem v bistvu ima pretenzije po neki fizikalni vedi, po neki vedi, ki je zapopadla naravne zakone. Zato tudi velikrat poudarja, da recimo za liberalne ekonomiste je to, da bi poskušali gospodarstvo zagnati s tem, da višamo zaposlenost, je podobno temu, mislim, da da ta primer, kot če bi skočili čez okno pa poskušali leteti, skratka, nemogoče za njih popolnoma, ne. Druga zadeva je pa pač ta, kot smo tudi že velikrat izpostavili, da Marx je govoril o viktorijanskem kapitalizmu, ampak potem smo imeli še zlato dobo kapitalizma, pa neoliberalizem, pa današ, na krizo, skratka, kapitalizem se nenehno spreminja, nem kot voda povzime drugami, nemogoče ga je zapopasti, ampak tle se mi zdi pač, vse to je itak poanta celotne knjige, da pač je neko jedro kapitala, neko temeljno protislovje, ki je že v sami blagovni formi vsebovano, se pravi protislovje med uporabno in menjalno vrednostno, ki pač preči celoten kapitalizem in ga kapitalizem sam ni sposoben rešiti. Tle je tudi pač zanimiv primer, ki ga Isson daje, kapitalizem pač ni zmožen reševati problemov, s katerimi se človeštvo sooča. Recimo, če damo zelo hvaležen primer tega, je farmacevtska industrija. Se pravi, kapitalizem lahko bolezni zdravi zgolj pod pogojem, da je to zdravljenje rentabilno, da je profitabilno. Drugače pač ne more. Tako da tle tudi Isson nekako pokaže v bistvu, da vsi te boji, ne vem, kroničnih bolnikov, katerih zdravljenje je oteženo ali pa predrago, da v bistvu so boji proti logike kapitala. Tako da tle sem tudi razmišljal o temu, kako v bistvu veliko teh bojev implicitno so že boji proti logike kapitala, ampak da je seveda velika politična naloga danes, kako jih pač povezati, kako pokazati, ne da ima, mislim, da že imajo skupni imenovalec, no, da se pač ta skupni imenovalec nekako da v prvo vrsto in na ta način pač potencira te boje. Kar se pa razrednega boja tiče, pa gotovo ni Isson ekonomski determinist, ampak misle nekde javni razredni boj. Tako recimo nekih mirnih obdobjih kapitalizma, ko se ravno te tendence, o kateri smo skozi govorili, o katerih Isson govori pa tudi Marx pred njim, se te tendence izražajo ravno skozi, pa odejanjajo skozi razredni boj.
Sicer je pa izon nekaj, če mora lahko rečemo, Wallensteinovc. No? Mislim, tisti odločilni trenutek razrednega boja, ko razredni boj res izbrukne na svetovni oder, se mu zdijo ti, ravno ti trenutki krize. Mogoče na tem, ne v tej knjigi, gotovo pa v svojih člankih, ali pa recimo v tisti razpravi, ki sem jo omenil na začetku, v razpravi s Kostasom Lepavicevsem, on to skozi govori. Mislim, da je to čas krize, tista priložnost, ko lahko razredni boj na strani delovskega razreda plana plano in nadiri se neko temeljno transformacijo. Recimo v svoji razpravi s Kostasom Lepavicevsem govoril o transformaciji na ravni Evropske unije. Če že je treba dejavno povezati delovski razred v, skozi njegove institucije, različne delovske stranke in sindikate na ravni Evropske unije in tako ponele v ravni institucijo sicer transformirati v smeri socializma. Čeprav, mislim, po drugi strani je treba reči, da bi mogoče boljši naslov z tega vidika te knjige Čisti kapital, v smislu, da sicer omenja družbene boje, pripravlja politična strategija, ampak ne upoštevajo pa zgodovinske dinamike boja med delavci in kapitalisti, se pravi v samom analitičnem delu. Se pravi, mogoče je predpostavljena, ampak ni pa eksplicirana v sami knjigi. Ni recimo kot recimo v avtonomističnem marksizmu, v smislu, kjer delavski boj narekuje recimo kapitalistični razvoj, ali pa kaj podobnega, se pravi, delavci ne nastopajo kot subjekt razen čist na koncu tem bolj političnem poglavju, mislim, oziroma poglavju alternativa, kar se pa tiče cikličnosti. Zdaj, ne vem, če sem prav razumel, ampak če bi bila potencijalna recimo kritika, da se mogoče kapitalizem pokaže v bolj čisti obliki v momentu krize in v tem mogoče v momentu bodočega vzpona se bo spet socializiral, recimo bil naklonjen višjim davkom, bolj recimo pravičnim redistributivnim politikam. Jaz mislim, da ni, oziroma gre za dve različne ravni analize. Se pravi, niti to, da kapitalizem, ki trdi islom, postaje vedno bolj čist, ne pomeni, da je zaradi tega, ki je manj cikličen, se pravi, ampak da znotraj, da so mogoče ti cikli še bolj podarjeni s tem, ki nimajo recimo več socialdemokratskih ali pa socialističnih varovalk, in da se tudi način obnašanja recimo kapitalističnega razreda znotraj cikla razlikuje tako v momentu krize, kot v momentu vzpona. Recimo, mogoče najboljši primer je ta visokotehnološki boom, tako imenovana nova ekonomija v ZDA v 90-ih, ki ni pripeljala do bolj pravične redistribucije, kljub ogromnim profitom in kljub temu, da bi se recimo nekoliko višji davki, ki bi sprostili pa sredstva recimo za univerzalni zdravstveni sistem, ali pa kaj podobnega, se to preprosto ni zgodilo. Se pravi, da je in, ko bi rekel, upravljanje vzpona in upravljanje krize. Recimo, danes recimo v aktualni krizi so bili sicer državno reševanje bank, ampak ni pa prišlo do nacionalizacije bank recimo, kar bi bilo včasih samo omenilo do nacionalizacije bank v smislu, da obstaja neka demokratična kontrola. Se pravi, banke še vedno delujejo kot neodvisne strokovne institucije, ampak recimo lahko računajo na državno pomoč v momentu krize, medtem, ker recimo brezposelni, bolni ljudje in tako naprej pa ne morejo računati na to isto državno pomoč. Zbrav, to je razlika v načinu obvladovanja ali pa recimo upravljanja s cikli. Tukaj bi se srednjo, mislim, skoraj nadelil tvoje komentarje. To je gotovo Isonov problem. Mislim, da ne misli razrednega boja na ravni recimo produkcije, na ravni posameznih produkcijskih enot, tovarn, takšnih ali drugačnih, ampak misli razredni boj pa misli delavce nekoliko so reprezentirani skozi sindikate pa stranke. To je tudi argument, ki ga v tej razpravi Lepavice spoktenje v smeru. Še kakšno vprašanje, komentar? Mene mogoče zanima, če je kakršnakoli refleksija na temo okoljske krize, globalne okoljske krize, recimo ali podnebnih sprememb na eni strani, ali pa odvisnosti sveta od enega vira nafte na drugi, ki povzroča podraževanje hrane in en kup socialnih problemov zaradi manjše dostopnosti nafte, ko je ta predraga. Če je kakršnakoli refleksija na temo?
Čist kratkega komentarja, prav eksplicitno, jaz mislim, da ni, kaj je to zelen kapitalizem, poglavje. Jaz sem bolj, mislil sem tole izpostavljeno, to se mi zdi, je pač del njegove kritike kenezijanizma, kjer mu očita tudi to, da v bistvu to pospeševanje potrošnje in da tlej kenezijanizem popolnoma zanemarja te okoljske implikacije tega pospeševanja potrošnje, ne, kakšne učinke ima to na okolje, da v končni fazi so pač naravni viri omejeni, no. Tako da tudi po tej, to se mi je zdela tudi taka dobra kritika kenezijanizma, no. Ampak, kolega je s tem poglavil, o zelenem kapitalizmu še. Jo, v bistvu posredno kritizira rast, kot, mislim, same recimo strategije, ki temelijo na temu, da bi se socialno, mislim, da bi se stopnja zaposlenosti povečala in splošno družbeno blagostanje, plače zvišala, kar je recimo argument praktično vseh liberalnih ali pa mainstream ekonomistov je, da potrebujemo več rasti, zato ker to bo avtomatično prinesla nova, oziroma še en korak nazaj, da treba znižati davke in izboljšati poslovno okolje, zato bo več investicij in da se bo povečala rast, in potem bo ta rast nekako trickle down prinesla več delovnih mest, više plače, splošno družbeno blagostanje in tako naprej, se pravi. In recimo on posredno omeni ekološki skrbi posredno preko zavrnitve tega argumenta, in zitar, da prvič je rast, ukolikor je neskončna, ekološko neustržna, ker pač naleti na mejo omejenosti naravnih virov in zmožnosti regeneracije naravnega okolja, atmosfere, rastlinskih in živalskih vrst, oceanov in tako naprej. Po drugi strani je pa tudi absurdna, tako kot večina stvari, recimo, če se uspemo saj miselno osvoboditi recimo te samoumevnosti, recimo, kako ne bi ekonomija delovala, ali pa recimo te ekonomistične ideologije, vidimo, da je kapitalizem vse zelo iracionalen sistem. In to je še ena, recimo, zakaj bi mogel imeti medijacijo rasti, da bi povečal družbeno blagostanje stopnje zaposlenosti. To je eden od njegovih ključnih argumentov. Če imaš tako neposredno, recimo, socializacijo rasti produktivnosti, zakaj bi se rast produktivnosti nujno prevajala v profit, če bi se lahko v več delovnih mest, v skrajšanje delovnega časa in tako naprej. Spravi, je to enoten pač argument, sem, da ja, posebno nima pa prav zelo razdelane na ekološke problematike. Še kakšno vprašanje, kako je ta? Mogoče jaz. Ja, malo digresija, verjetno pa mislim projekt, ampak da ste bili tukaj. Če se strinjamo z Marksom in njegovi boljšimi interpreti, ko so Kleinman in podobni, in je res problem, da je blagovna forma in trg in to, da je delo posredno družbeno kapitalizmu in neposredno in tako naprej, kje tudi ni skrat mogoče alternativo socializma? Se strinjate s tem, da je mogoče kritika Godskega programa en tak kraj, ali ne, nekaj, kar lahko spregledamo, a mogoče s kakšnimi reformističnimi tendencami začeti to pot, kako sploh prijeti zadevo, kako enkrat vemo, v čem je problem, kaj je srednji korak. Boš ti mene? Ne. To so vprašanje. Ne vem, jaz definitivno mislim, da je kritika Godskega programa apsolutno legitimen, verna vdika tekst, ki ga je vsekakor vredno brati. Ja, kako zdaj na poti nekemu pravemu socializmu je pač vprašanje našega časa. Jaz osebno bi stavil na nekaj precej klasičnega, no. V končni fazi se mi zdi to, ker sem na začetku bil zelo oster do dediščine Maja 68, tisto, do česar sem v resnici kritičen, je pač, pa bom zelo pavšalen, no, ampak ta neka vsesplošna fluidizacija družbe, mislim, kritika vseh hierarhij, kritika vseh institucij, vse tisto, kar je kapitalizem že sam takrat, to neko družbeno rigidnost pač zaradi nekih svojih lastnih protislovij šel razbijati, se je nekako v neko perverzno sintezo s takratnimi družbenimi gibanji, v neko sprego je to šlo. To ima izredno dober članek o tem, ima Zdravko Kobe v zborniku Postfordizem, tako da lahko samo napotim, kar se tega tiče, tja.
Tako da jaz mislim, da v vsakem primeru je potrebno pač glede na to, da je kritika kapitalizma, kaj šele pač zamišljevanje nekih novih produkcijskih načinov, zahtevna naloga, ki terja celega človeka, se mi zdi, da v vsakem primeru je tle potrebna neka in profesionalizacija in institucionalizacija teh naporov. Nekakor se mi ne zdi, da so to pač neki napori, ki jih lahko v popoldanskem času v okviru krožkov, kakor smo do zdaj pač obsojeni delati, rešimo. Tako da mislim, da tle, ja, pač buržoaznih institucij ne zanemarjati, ampak jih pač v tej fazi dojeti kot polje boja in tudi pač čisto teoretsko artikulirati, zakaj je to neko legitimno polje boja, zakaj se pač levica v pravem, levica v pravem pomenu bi se ne more nam vrniti, zakaj se more ta dezertacija končati. Ne imamo še na vprašanje? Mislim, mogoče lahko še izsonamo. Mislim, verjetno naše osebno mnenje iz prilike tudi, ki da bi slišali. Mogoče lahko par besed o izsonamo pač predlogu za recimo nek sodobni evropski socializem. On ustraja recimo zelo, zelo eksplicitno in v polemiki tudi z nekaterimi recimo teorijami, kot so recimo Rifkinova ali pa Gorcova o koncu dela ali pa recimo o temu, da je polna zaposlenost nemogoče ali pa so nezaželjen cilj. Tlej so on recimo saj do nas malo nenavadno ali pa že nekoliko pozabljeno tezo zagovarja vrnitev oziroma pač ustrajanje na polni zaposlenosti, katere pogoje bi bilo zelo občutno skrajšanje delovnega časa, katerega pogoje bi bila pa že omenjena socializacija rasti produktivnosti. Se pravi, da recimo neka inovacija, tehnološka, ki poveča produktivnost, ne pomeni tega, da določeno privatno podjetje dobi konkurenčno prednost pred vsemi ostalimi v svoji panogi, ampak recimo vse, ne vem zdaj točno na kakšen konkreten način, ampak recimo kot neko politično vodilo se neposredno socializira in omogoča namest profita zasebnikom skrajšenega delovnega časa vsem, kar postopoma pripelje do recimo možnosti polne zaposlenosti in tega, da recimo vsi, ali pa saj večina prebivalstva neposredno participira pri proizvajanju nove vrednosti, se pravi, da ni kar s čimer se avtomatično ukine ali pa saj zelo oblaži pač ta šovinistični argument. Pač. Nekdo nekaj dela, nekdo drug pa parazitira skozi socialne transferje, ki se ne bi nad zmanjšil, ki čez zaostril bi se recimo z uvedbo UTD. Zdaj ne vem, kje se to uvršča na lestvici revolucionarnosti pa reformističnosti, ampak meni se sliši dost razumno. Po drugi strani pa ima pa še vrsto pač nekih ukrepov, ki so prav povezani z situacijo v EU, se pravi razliko med recimo nekimi unilateralnimi državnimi ukrepi, poskus predvideti posledice, kakšne bi bile, poskusijo predvideti, kaj bi bile težave recimo koordinaciji takih gibanj na nacionalni ravni, tako da je kar zanimivo in izčrpano, no, to kar je. Ne, sem se da, da so primoželi prilogi popolnoma relevantni. Recimo 30.000 delovnih mest bi se ustvarjalo, če bi se ukinilo študentsko delo, pa bi študenti res študirali. 18.000, za 18.000 delovnih mest je v številu upravljenih ur v Sloveniji. V Sloveniji so upravljene nad ure, ki bi lahko zapolnila 18.000 delovnih mest. Se pravi, ne da bi skrajšal delovni čas, da se mora spremeniti ljudi prekomernega dela onkraj tistega 8-urnega dela, katerem je bil že nekoč sklenjen zgodovinski kompromis, bi zmanjšali nezaposlenost v tem primeru za 20%. Mogoče sem splošen odgovor. Mislim, da je pač vprašanje socializma vprašanje nekaterega odgovor ne moremo najti v nekih svetih tekstih, tudi ne v kritiki Godskega programa, ker je to politično vprašanje, nekaterega je treba najti politični odgovor, ki izhaja iz trenutne politične, ekonomske, zgodovinske, širše zgodovinske konjunkture. To kot prvo in kot drugo, ko se že omenil Kleinmana,
spoilerje tega, čisto. Zopet se vračam k tisti razpravi med Lepavico sem in Izonom, ki je objavljena v Borcu, smo povabili na odgovor tudi Kleinmana, ki se je zvol z, milo rečeno, zelo bizarnim komentarjem. In sicer je zavrnil politično reprezentacijo, sindikate, politična stranka nasploh. In je celo rekel, da kako srečen je lahko ameriški delovski razred, ker nima ne strank, ne sindikatov. Češ, da zdaj pa lahko spontano ejakulira svojo revolucijo, brez kakršnekoli medijacije. To je, mislim, sploh nekaj, kako bi temu rekel, mislim, levo negrijanstvo. Skratka, Kleinman je politično, če uporabim angloameriški eufemizem, politically impaired, epistemološko je personalist, mislim, v obeh pogledih je skrajno problematičen, tako da. Mislim, je, kot interpretet, mislim, da ima veliko vprašanj. No? Še kakšno vprašanje? Da, še iz Hizemeli 90% kot je Michael Perlman povedal. Mene bi zanimalo mogoče refleksija na konkretne reforme, s katerimi smo v Sloveniji soočeni, pa tudi širše v EU. Rekli ste, da je v knjigi predlagan nek program, program konkretne politične strategije, ne, kako ravnati nasprotju z zvrčevanjimi ukrepi. In tisto, kar se mi zdi problematično, ko sam razmišljam o alternativah varčevalnim programom, je to, da se zdi, da je sistem tak nastavljen, da so v bistvu levo gibanje je prisiljeno v branjenje statusa quo, medtem ko desnica pa želi reforme v smeri čistejšega kapitalizma, če ne tako rečem. Ne? In recimo, to se poznam pri pokojninski reformi, status quo v bistvu vodi sistem k rušenju, status quo na področju financiranja javnega sektorja vodi ta sistem k rušenju, ne? In vlada se legitimira s tem, da rešuje ta sistem pred rušenjem, ne? Ohranja ga pri nadgladino s tem, da bo očistila ta ekonomski sistem, ne? Teh socialnih obtežitev. Ne? In zdaj me zanima, na kak način pa ta avtor predlaga neko pot reševanja danih vprašanj, ki jih imamo danes, ne da bi to pomenilo totalno sesutje družbeno-ekonomskih razmer, ki so danes. Še vedno hočemo imeti pokojnine, še vedno hočemo imeti stabilno financiranje javnih storitev, ampak v danih okvirih to ni možno. Še več, desnica pravi, da moramo iti v smeri čistejšega kapitalizma, če ne ohranimo vse to. Niste odločili, mogoče da drugi zbirajo samo tak komentar. Pač v 60-ih letih so se gibanja zavzemala za žensko enakopravnost in odpravo tovarniškega odvisnega industrijskega dela. Ženske so dobile vključenost na trg dela, seveda v storitveni sektor z najnižjimi plačami in z visoko eksploatacijo. Industrijski delavci na drugi strani so dobili fleksibilizacijo dela, ko ne delajo samo suženjsko delo, tistih 8 ur v tovarni, ampak še po noči v izmenah, v turnusu in tako naprej. Kroži ena anekdota, da je neka žena delavca v kuparskem pristanišču, njen mož po 3 dneh ni prišel domov in je ljubosumna prišla pred Luko Koper in spraševala za svojega moža in se je skazalo, da je tri dni, tri zmene delal. Spal je samo v skladišču med tem časom. Ne vem, zakaj sem malce zgubila. Kar se tiče varčevalnih ukrepov, ali je edina alternativa. Lahko bi tudi rekli, da zakaj niso socialne pravice, zakaj nimajo prioriteto pred ostalimi, interesi recimo evropskih bank. Lahko bi postavili tudi drugo prioriteto in dali prioriteto. Ni mi povsem jasno, zakaj morajo sirote, matere, samohranilke, ljudje, ki so najbolj socialno ogroženi, nositi največje breme te krize. Ne postavlja se pa vprašanje po drugi strani, vprašanje denacionalizacije, ki poteka neuverano in pri tistih izplačevanjih nihče ne govori o varčevalnih ukrepih.
udeležba Slovenije v Afganistanu, Iraku in tako naprej. Tam tudi nihče ne govori o pričlanarinah v razne zveze in tako naprej. Tako da to je zelo relativno, kaj, čemu pripisovati prioriteto. Vsekakor pa mislim, da ta, tako kot ne bomo našli rešitev nobeni, ne pri Risonu. Pri Risonu najdemo zelo temeljito analizo sistema, v katerem živimo in tudi zelo dobro kritiko avtorjev, ki so pomembno zaznamovali, ampak peljali v napačno smer. Govoreč recimo pred nekaterimi leti, dokler ni realnost razkrila v bistvu podobe, da so v današnji družbi, postindustrijski tako naprej, že kali neke prihodne sanske družbe in da vse, kar je, moramo čakati, da je ta navlaka starega sistema odplakana in bo prišla ta nova družba na dan. In so to pred leti, še preden je realno samo pokazala, jasno pokaže, da temu ni tako in kljub temu, da govorimo o intelektualnem delu in tako naprej, to vrsta intelektualnega dela ni odpravilo razrednega konflikta. Ja, zdaj, mislim, kar se tiče pokojninskega sistema zdaj, ali pa recimo kjerikoli varčevalnih ukrepov na kjerikoli področju javnega sektora, zdaj te, kot prvo, to govorjenje o modernizaciji nekih zastarelih obtičalih, okostanelih sistemov, to je neumnost. Mislim, to je v popolnem nasprotju s kakršnimi koli elementarnimi dejstvi, ki jih pozna vsak, ki vstopa ali kot delavec ali kot uporabnik, da so recimo sektori, kot so zdravstvo, šolstvo in tako naprej, so eni izmed najbolj dinamičnih družbenih sektorjev, se pravi, ne rabijo ne varčevalnih ukrepov, ne modernizacije, kot si jo pač predstavljajo neoliberalci, zato da bi se razvijali, zato da bi razvijali nove tehnike, nova zdravila, nove učne postopke. Mislim, to je popolna neumnost in še večja neumnost se predpostavlja, da je to, da bo to kakorkoli izboljšala recimo tržna konkurenca ali povajanje poslovnega upravljanja nad recimo nekim avtonomnim odločanjem ljudi, ki dejansko tem delajo, pač v navezi z uporabniki. Se pravi, vir te neumnosti, mislim, te popolne norosti je pa to, da se predvideva, da bo tržna medijacija uspešna, bolj uspešno v zadovoljevanju človeških, dejanskih človeških potreb, kot je dejansko zadovoljevanje teh človeških potreb. Se pravi, da če daš neko medijacijo, bo pa to bolj učinkovite in preprosto, kar je, mislim, že čisto na logični ravni, če ne upoštevamo stanje na terenu, popoln nonsens. Zdaj, kar se tiče specifično pokojninskega sistema, bi recimo že omenjena socializacija produktivnosti in drastično skrajšanje delovnega časa, recimo ISOM predlaga izmenično kot realističen srednjeročni cilj 36 ur tedensko, medtem ko dolgoročni cilj predlaga 32 ur, pač na podlagi nekih specifičnih izračunov. Ampak verjetno je to treba za vsako državo posebej narediti, se pravi, kakšno zmanjšanje bi omogočilo polno zaposlenost, bi obenem razbremenil pokojninsko blagajno, ker bi zato povečali pač zaposlene ljudi, ki plačujejo pokojninske prispevke. Se pravi, glavni argument danes je, da je pač izčrpana, zato ker je preveliko razmerje, se pravi, ta demografski argument, da je preveliko razmerje starih ljudi glede na, oziroma upokojencev ljudi, ki prejemajo pokojnine, glede na delovno aktivne. Se pravi, rešitev, ki jo predlaga sedanja politika, bo tudi prejšnja, nek ta ideološki tunel, v katerega so ujeti, je pač to, gremo tiste, ki so zdaj aktivni, sil, da delajo dlje, recimo, da delajo do 65 leta, da delajo bolj intenzivno, da so manj plačani, recimo noben ne upošteva niti minimalno, pač preprosto drug popolnoma logičen, osupljivo logičen odgovor, pač gremo več ljudi zaposliti, več ljudi bo plačevali prispevke in s tem razbremenimo pokojninsko blagajno. Se pravi, s polno zaposlenostjo, cel ta demografski argument, kolikor je veljaven, jaz mislim, da niti tako ni, ampak nočem, tudi sam posebni veljaven, ampak recimo, se pravi,
To bi pomenilo, ne samo, da ne bi bilo potrebno podaljšati delovno dobo, ker zato gre pri pokojninski reformi, ne zato, da se bo to moderniziralo, da bo bolj prijazno uporabno, ali pa zato, da se ljudi gonda delajo dlje, še v letih. Da bodo kaj, imeli ja. Nižje prispevke, ja. Da bodo morali še upravljati nove dela, ko bodo upokojeni. Se pravi, kar se pa tiče samega, same logike ali pa argumenta za varčevalne ukrepe, pa če vsi izhajajo iz predpostavke, da je proračun obremenjen, kar recimo, da so deficiti preveliki, da je zadolženost prevelika, da proračun tega ne more zdržati. Kar je recimo v nekaterih državah celo drži, v Sloveniji veliko manj, kot je veliko ekonomistov v teh raznih kritičnih javnih nastopih, člankih pokazali, da stvari še zdajleč niso tako kritične, ampak recimo vzemimo, da so recimo to kritične, kot v Grči, se je vedno treba vprašati, kako je prišlo do tega, da so deficiti preveliki, da je zadolženost prevelika, da je proračun preobremenjen, da ne more več držati recimo ravni običajne ravni socialnih transferjev v financiranje šolstva in zdravstva. Tukaj bi bilo treba upoštevati saj recimo ta enkraten izpad sredstev, ki je pomenil socializacijo dolgov, ki so nastali v zasebnem sektorju, se pravi socializacijo dolgov zasebnega sektora skozi rečevanje finančnih sistemov na ravni celotne EU, se pravi, ker se neposredno privatni dolg spremenil javni in s tem v enem zamahu obremeni oziroma izčrpa ta sredstva iz državnega proračuna, plus ga dodatno v bodočnosti obremeni z obrestmi na ta dolg. Se pravi, se v isti meri, kot se plačuje obresti na ta nov dolg, z katerega pač javni sektor ni odgovoren in ga tudi ne bi smel biti po logiki dolžen plačovati, se v isti meri z naraščanjem obresti na ta dolg se zmanjšuje možnost financiranja recimo socialnih storitev drug. Druga stvar, ki bi bilo pomembno omeniti, je bila zelo drastična deindustrializacija, se pravi že v 90-ih z uničanjem težke industrije in potem z preusmeritvijo v lahko izvozno usmerjeno industrijo, ki zaide v zelo velike težave po prejemu evra, potem, ker ni več mogoča samostojna valutna politika, se pravi, ker ni mogoče devalvirati nacionalne valute, zato da bi povečali konkurenčnost izvozov, kar majhnim izvozno orientiranim lahko industrijskim ekonomijam povzroča precejšnje težave. Se pravi, če morajo deliti valuto z ogromnimi industrijskimi gospodarstvi, kot so Nemčija, Nizozemska in pač preostanek severozahodne Evrope. Se pravi, treba je upoštevati deindustrializacijo, ker drastično zmanjša davčne prihodke pač iz gospodarstva in s tem drastično obremeni proračun. In potem treba upoštevati, da je bila po recimo težavah lahke izvozno usmerjene industrije edina resnično produktivna panoga v Sloveniji gradbeništvo in še ta je bila produktivna navidezno. Produktivna je bila v tem, da je zaposlovala relativno veliko ljudi, da se je zgradil veliko hiš, ampak ni bila produktivna v tem, da bi se dejansko v teh hišah karkoli proizvajalo, da se gradil športne in shopping centre, kar je in temeljilje na predvsem kreditih in na tistem trenutku, ko so te stvari zaradi padca kupne moči ostale neizkoriščene ali pa neprodane ali pa nerentabilne, v tistem trenutku, ko so stanovanja zaradi krize in obubožanja prebivalstva ne prodajo več in na tistem trenutku, ker ni več možno dobiti teh poceni kreditov zaradi splošne krize, se sesuje, kar se je dejansko zgodilo. In tretja oziroma četrta, ne vem koliko jih še bilo, stvar, ki je potrebno omeniti, je vztrajno nižanje davkov na dobičke in nižanje davkov na in recimo ukinjanje najvišjega dohodninskega razreda. To so bile ključne, ne razkošna zdravstva, šolstva, ne lenoba tega ali onga, ne izplačevanje socialnih transferjev, ampak to so bili faktor, ki nimajo popolnoma nobene veze z javnim sektorjem samim, ampak so z druge strani izčrpovali proračun. Tako da rešitev je v odpisu dolga definitivno, ne v kakršnemkoli krčenju, ne v tem, da se napada življenja in plače ljudi, ki s krizo in z nastalimi razmerami nimajo ničesar, ampak je tudi ISON in večina
evropske levice podarja pač v recimo komisiji, ki mora preučiti nacionalne dolgove in jih odpisati v meri, kolikor so bili te dolgovi porabljeni ali za reševanje finančnega sistema, ali za olimpijade, ali za nakup orožja. Se pravi, v toliki meri, kolikor recimo ta sredstva niso bila investirana v socialno blagostanje prebivalstva, da se jih preprosto odpiše. Mislim, to je treba izpostaviti. Mislim, da je to eden najpomembnejših Lissonovih podarkov. Namreč, da noben od trenutnih protikriznih ukrepov, ne vrčevalni ukrepi, ne reforme pokojninskega in zdravstvenega sistema ali pa fleksibilizacija trga delovne sile, nič od tega ni ne ekonomsko, ne demografsko potrebno, ampak je to politično polje, polje zrednega boja. Tako da v govoru, ki bo dan, ne bo ekonomski odgovor, ne izhaja iz nekih ekonomskih ali pa demografskih zakonov, ampak bo to politični odgovor. In tista stran, ki bo zmagala, tista bo lahko odgovorila na to vprašanje. Kakšen bo izhod iz te krize? A ne? Nemam kaj za vrat. Mara? Še kakšen vprašanje, komentar? Vse vprašanje, sicer tudi bo rečeni, kako kot modeli z Evropa pa Severna Amerika. Kaj pa recimo azijski, kitajski? Na to, kar še mi povezalo, se kako te vidimo, ali je to njim čisto. Ne, isti procesi, ki so bi verjetno v tem svetu, so potekali tudi te države, so šle čisto. Izkoriščanje na Kitajskem verjetno je ne manjše kot v Italiji. Izkoriščanje na Kitajskem ni manjše kot v samih klasičnih kriterijih. Ja, in se spomnim nekaj na to, ki sem brala eno knjigo, Andrew Rosa iz New Yorka, Fast Boat to China, in piše, da so se, bila je neka tovarna v 15. nadstropju in so delavci od obupa in zgaranosti skakali skozi okno. In potem je prišlo do upora in lastniki tovarne v 15. nadstropju so se odločili, da bodo napeljali okrog mreže, da če bodo delavci skočili, da se bodo jeli in bodo umrli. In da recimo, da ko je za kitajsko novo leto, ko so migrantski delavci šli domov, ker je bilo prišlo slučajno do enega tedna prostega, jih 1 milijon ni se ni vrnilo, ker so bile razmere tako nemogoče, da se jim ni splačalo vrniti. Hecno so tudi študije, ki kažejo, da se kapital premika po, to je Silverjeva študija, da se kapital premika od države do države po svetu do trenutka, ko se začne delavski razvoj organizirati. In se temu upre. In tako recimo je bil tam primer avtomobilske industrije, ki se preselila iz Amerike najprej v Braziliji, v Argentino, v Brazilijo, ko se je tam začelo organizirati in so se delavci začeli boriti za boljše delovne pogoje in višje plače, se je premaknila v Južno Afriko, ko je tam razpadil apartheid in so delavci dobili svoje pravice, je šla na Tajsko, potem so znani delavski upori na Tajskem v 90-ih letih in spet nadaljni premik na Kitajsko samo. Samo čakamo, ne? Ampak... Mene pa zanima, če je svoj del omenil tudi dolgoročne ekonomske cikle, ki so recimo dan-dan s temi liberalni ekonomski vedi pač čist izpostavljeni, recimo zapostavljeni na kordatijo, recimo. Ja, mislim, v tem sklepnem delu se mi zdima, ampak bolj na Mandela, no, pa referira. Tudi sem to, no, sem vidim. Jaz bi pa čestital v založbi za to sijajno knjigo in se samo na 2 točke bom obesla, kako se je. Opozorila bi na to, na vezi s tem zadnjem vprašanjem, me se je Primož pisal že v enih študijah, tam Adam Smith v Pekingu, to je ena knjiga, ki je treba prebrati. In druga knjiga je Hegel, Haiti in univerzalna zgodovina, ki bo tudi razčiščuje te meje kapitala, zelo, zelo dobra knjiga.
Drugač pa se jaz kaj slabo počutam, ne, ker sem živo leto 68. In ne pravi, da se kaj veliko še za mojega živega slabo o tem govori. In pa predlagala, da enkrat naredimo eno okrogo mizo na to temo. Kaj so dobre posledi? Kaj so slabe in dobre strani te zgodovine, ki smo jo nekateri pač živeli? In mislim, da je to DPU in Sofija in tako reči, da so to pravi organizatori take zadeve. Ja, se absolutno strinjam. Mislim, z veseljem odeležim tazga dogodka. Tudi mislim, mislim da... Čiro od vas bi boste pa nekaj izkušnje, kot se reče. Ja, mislim, da, da prav to zagnat nek samokritičen, kritičen dialog na levici, da to je tisto, kar je levico vedno delal najmočnejšo. No? Te gledamo zgodovinsko, se mi zdi, takrat so bile najbolj srdite polemike, je bila tudi teoretsko in politično levica najmočnejša. Takrat, ki je to izostalo, se mi zdi, da je bilo tudi politično in teoretsko šlo. Eno prenagljeni test je ta, da je slabo, ker se je gibanje 68 povezvalo z družbenimi gibanji. To je tisto, kar česar danes ni. To, če lahko ne povem mogoče, ja. To problematiko obravnava naslednja knjiga, ki bo išla v založbi Sofija. In to je Branko Bendič, Kapitalizmi v prehodu, kjer je ravno kritika 68-ega. Ne zelo detaljno, ampak zelo prepričljivo prikazana. Ja, mogoče to že pri pogovoru, pri naslednji knjigi. Tako. Ker boš kritizirati kritizmi, ki smo bili zraven, ne boste znati. No, tudi samo kritiko očekujemo. Ja, mislim. To smo se zverzirali takrat. Kaj še bi sami povedali? Da sem? Še na koncu, da se sami sebe prekriti. Ja, sem. Te primeru se v imenu Delovsko-bankarskega zadruženja založbe Sofija in Slovenskega sociološkega društva zahvaljujem za vaš obisk. Obenem vas pozivam k nakupu te knjige, tam v enem od teh predsob, po predprodajni ceni 15 evrov. Napovedujem tudi izid podobnih naslovov, ki bi jo znali napisati. To so Čas imperija, pravkar preminulega Erika Hobsbawma, Marksistična ekonomija kapitalizma, tudi Francozov Gerarda Dumouija in Dominika Levija, potem ekonomija razrednostna struktura fašizma, Alfreda von Rettla in pa, tega verjetno poznate, novi prevod prve knjige Kapitala, Karla Marksa. Obedem, ja, pa še komu napovedati, naslednji dogodek iz tega cikla v organizaciji Slovenskega sociološkega društva, to bo 7. decembra, če se ne motim, 7. novembra, ko bodo predstavljali knjigo Gorazda Kovačiča, ki se ravno preglasil, proti družbi koncept družbe pri Hani Arendt in meje sociologije. Najlepša hvala za obisk in nasvidenje v naslednji revoluciji.